našem kotičke, pri Slovnoti Viške, svoj kotiček Društva za permakulturu Slovenije. A smo tako. Aha, zdaj bomo še ovega, zdaj bomo ga resen glasen biti. Lega pa tudi vi prijete malo bliže, zbogite, če te mogoče slabše čule, ko te prišli bliže, to pomogu. Svoj, mi probamo zdaj tudi nekako uživljati malo ene drugačne pristope. Zdaj, ker smo na agrikulturne semje, se vidite, grete skozi velike traktore, tu je prijete sem, pa malo drugačik, vse skupaj. Tako se trudimo se z, predvsem z zemljo, pa z ljudmi. Pravi, društvo za permakulturo, svoja permakultura na splošno se ukvarja z skrbjo za zemljo, kako z planetom, z ljudmi, pravi, kako za ljudi poskrbeti, pa tudi kako so dobrine razstolane med sebe. Zdaj, gnes bude... Aha, kje me razmete? Vi, ki ste bolj daleč. Kaj jaz se tu, jaz se tistim, ko mi je leže, v materinščini. Ja, imamo ima prleško kuča. Tako zdaj, samo zemlja je že osnova, je vedno osnova neša kultura, neša civilizacija. Ne? In permakultura na splošno proba izboljšati pogoje za rastne, korja se z rastlinami, z nego rastlin, pač pa kaj lahko dejansko naredimo za zemljo, kada boljši pogoji, kada potli rastline lahko bolj zdrave, kada imelo okolje. Ne? In ena izmed taših stvari je tudi bio hobi. Sprej imamo čuli, sprej prispevek za celi ciklus človeka, hrano, zemljo. Ne? In danes, ko bomo tudi videli še samo pridelavo, pa reči samo še tudi stranske produkte pozitivne, kaj bi lahko stavili. Tako zdaj v naši sredini pozdravljam dr. Tonijo Bagar. Boš ti malo kaj sami povedala, kaj ne znaš? Ne, nemam kar ogli gučala. Teba ona da samo ogli gučala, vači pa lahko izgooglate, pa tako tudi še prišteljo je. Kaj nam predugi. Hvala. Hvala. Torej, ja vam povedala, gnes nekaj v biogli in to mi kaj pa človeko napravi za tla in za človeka, za rastline, za okolje, za podnebje in pač vse skupaj. Ideja je to, ko bi se začeli proučevati oziroma uporabljati biogli, je prišla ko sem se ges drugače sem doktorirala biomedicino, pa sem se ne tako ukvarjala z pridelovanjem hrane in tako, te pa sem pač spletje okoliščina ali usode ali karkoli se začelo ukvarjati z okoljskimi stvarmi in na kar ges pač tako z mojimi biomedicinskimi očmi začem gledati, kako pridelujemo hrano, kako ravnamo zemljo in se mi je zdelo, kako je to hrano grozljivo, kako počenjamo, ne, v takšni konvencionalni, intenzivni pridelavi in kam smisel vsega je, ko vzgajamo če dalje več na hektar, pa nikoga ne briga, se pravi, več ton je bolj važno, nikoga pa ne briga, če tista ena tona sploh še vsebuje telko hranil in to, ko mi rabimo, kako je prelemo, goče 100 kil vsebovalo, ne. In ka bisti dobro, hrana, ne, eno seveda nucamo za to, ko... Junicamo za to, ko so naše brbončice srečne, ne? Ampak v osnovi je smisel hrane to, ko dobimo hranila, ker pač sami ne moremo proizvesti. In če pogledamo konvencionalno pridelano hrano, je, se točno vidi, to so zdaj že mnoge analize potrdile, ka hrana, ki jo danes na konvencionalni način pridelamo, se pravi z umetnimi gnojili, pesticidi, herbicidi in tak naprej, vsebuje le še približno, totalno gledam, desetinko tako hranil, kot 50 let nazaj. In to se pravi, metode za analizo kelko hranil, se pravi, se znate tisti klasični, tisto, ki piše na vsakšoj hrani, ki jo kupite, ne, kelko kalorij vsebuje, kelko ogljikovih hidratov, kelko vitaminov, mineralov in tak naprej. Metode za to so ugotovili, to našli, mislim, so postale dostopne ta naenkrat 1956, ne, in takrat so napravili to totalno analizo vsakše hrane, se pravi, pšenica ima to, kuruza to, borovnice to, borovnice. In na podlagi toga so nastali tiste slavne knjige hrana kot zdravilo, ne, ka se približno znalo, kakšna hrana, kakšne ključne hranila k nam vnaša. Ne. Te so pa zdaj, zato ko so metode postale seveda bistveno bolj sofisticirane in imenitne in tak, so jih začeli zdaj približno tam 10 let nazaj znova delati. In začel znova analizirati pšenico, krompir, koruzo, jabolka in ugotavljajo, opa, to pa je zelo veliko vstopanje z 50 let nazaj. Ne.
in si mislil, jo, to so bile napake vzorčenje, pa analitične napake, pa razpošljal iste vzorce po celem svetu in se vsi najboljši top laboratorij sveta potrdil isto, ne. Ne. Pol manj vlaknin, desetinka železa, desetinka kalorije so ostale iste, hranil, to, ko pa rabimo, pa ali v sledovih, ali pa 10% toga, ko bi naj bilo. Nekar te seveda se začel spraševati, jo pa te pa je to očitno ne analitična napaka, pa ne napaka vzorčenih, torej kaj je. In na konci so ugotovili, kaj je catch beton, kako hrano pridelujemo. In način, kako jo pridelujemo danes, je tak drastično drugačen od 50 let nazaj, kaj dejansko hrana več ne vsebuje hranil. En takšen tipičen primer, ko ga sile, ko vidite, je, če se tam pelate po Celsko, nekako so tisti mirosanovi nasadi jabla, ne, kaj te videli, tam, gdje jabla ne rastejo, gdje so debla, tam vidite, kaj nega trave, oziroma je trava suja. Pa te vmes je med vrsto zelena trava, pa suja trava, pa zelena trava, pa suja trava. Ta šprica je z glifosatom, to je eden od zelo... na toga so bili zelo ponosni, glavno Monsanto, da so ga našli, en herbicid, kaj te širokolistne trave zatira. In seveda je zelo praktičen, ga pošpricaš, pa ti ne treba kositi, kao tam, gdje bi se mogel malo potruditi okoli debel, ne? Ampak izkaže se pa seveda travo, te herbicid ubije zato, ko nje preprečuje hrani, ko bi istala absorbirala hranila. Zato pač trava da je mala, prej ali slej pač nema zadosta hranil in se posiši. Izkaže se pa, ko isto deluje ne samo na travi, ampak tudi na drevesih. Ne? S tem, ko drevo ne ubije, zato, ko je drevo že veliko in preživi manj hranil, haj. Preživi manj hranil, ampak izkaže se, kaj jabolka, ki rastejo pa na takših tleh, kaj je špricano z glifosatom, pa vsebujejo bistveno, bistveno manj hranil, kot jabolka, ki rastejo brez glifosata. In izkaže se, kaj recimo takšno jabolko, ker je intenzivno pridelano, kjer so tla tretirana z različnimi herbicidi, kjer je sama jabla našpricana, ne vem kaj krat, v bistvu nekako... Človek si misli eno jabolko za zajtrek, ko dobiš, ko pač najboljši možen zajtrek, pa v bistvu dobiš več, dobiš prej koktejl pesticidov pa herbicidov, kak pa kaj vitaminov pa mineralov, če izbereš takšno jabolko. In teda se začneš to vse tako malo širšo sliko gledati, vidiš, ka dobro, intenzivna pridelava se srečuje pač z ogromno nekšimi izzivi, kot to, ko imamo kisla tla, tako so hrana izčrpana hranil, zato jih pač v tonaj mečemo gor v obliki raznih beletkov in briketkov in takših in drugačnih praškov, ne. Ampak v bistvu se izkaže, ko vse to, ko zdaj gledamo, ne, kisla tla, osiromašena tla, ko nič več ne raste, če ne špricamo, to so vse posledice in ne več vzrok. In sploh ne, nema veze z vzrokom, ne. Vzrok je drugje. In da sem ga začela razmišljati, kako pač se nekako bolj trajnostno in tako, ko bi naslovili vzrok, ukvarjali s tlemi, ne, ko napraviti, ko nemo samo posledice, s posledicami se ukvarjali, sem prišla na to zgodbo o oglju. In namreč v sveti obstaja ena najbolj rodovitnih tal na sveti, ki se imenuje Terra Preta. To so Amazonci v deževnom gozdi, v bistvu sami napravili. In tam je v osnovi so tla izjemno, izjemno revna, zato ko je ogromno padavin in vse se spira. Ne? In te so Amazonci se igrali na mnogo načinov in prej slej našli način, kako so ustvarili eno najbolj rodovitnih in najbolj še trajno rodovitnih prsti, kar jih še do danes poznam. Ne? In tako se je začela legenda o Eldorado. Ne vem, če ste za to legendo čuli o tom brezmejnom zaklade zlati, ki bi naj skrito bilo v tleh. Ne? In ta legenda je navdihnila celo, kaj že bil tisti? No, glavno vse iskalce zlataka so takrat in tudi kar nekaj hollywoodskih filmov je ta legenda o skritom zlati v tleh navdihnila. In ko so mnogo, mnogo teh iskalcev zlata je tam kopalo po Amazoniji pa tam v Eldorado, iskalo to zlato, pa seveda nišče ga ne našlo. Na kar je enom arheologi med tem, kaj je leto, in seveda arheolog spet je iskal zlato, ne, imel v mislih, kaj je našlo eno zelo bogato civilizacijo, ker je bila vse zgrajena zlata, pa si so imeli ful zlata, ne.
In da je letel čez Amazonijo, opazil, ker na Amazoniji vidiš takšne vzorce, kjer je zelo revna splošna rast, te so pa takšne pravilne oblike, ali kroge, ali trikotniki, ali pravokotniki, kje pa je popolnoma drugačna vegetacija in zelo bujna. In da je ono godi, okay, to pa je nenaravno, ne, to pa nešče napravo te lepe oblike, kje pa takšna neverjetna bujna rast. Ne. In on se zmeni s tistim pilotom, ki ga na eno od teh območij odpela, in on začne tam kopati, seveda ne, in gušen, evo tudi, pa zdaj zvrta, ne. In on kopa in kopa in kopa 10 cm, pa bi, jo, lepa črna plast, ne, pa kopa pol metra, pa se začne čuditi, kako pa ti začne tako črna plast, ne. Kako se mi včimo, kako so horizonti plasti tam po 10 cm, če imaš ful sreče, imaš 10 cm, prima, imaš bolj enoga, dva, mogoče tri, te se pa že začnejo druge plasti tal, ne. In on kopa po pol metra je še vedno ful črna plast, tisto res, tako rodovitna, kaže se, se buhti iz nje, pa kopa en meter pa še vedno vse črno, ne. In te njemi kapne, to je zaklato, ker so Amazonci gučali, ne, o zlato, ampak ta črna rodovitna plast, ker so ustvarili, to je to zlato, ker je skrito v tleh. In te on zame vzorce te zemlje in razpošlje po najboljših laboratorijih po svete, najpač ugotovijo, koja je ključna sestavina te rodovitne plastike. Ena od njenih posebnosti, razen to, ko je imela tako resen debelo rodovitno plast, je videla tudi to, ker ne glede na to, kako intenzivno so oni gojili, ker pa je seveda toplo, tam so imeli po 3 žetve na leto, ta plast se je ne tanjšala. Tla so postajala če dalje bolj rodovitna, kljub intenzivni obdelavi, kljub 3 žetvam na leto in ne tanjša, kot je pri nas običajno, ne, kot v našem koncepti je kao čisto normalno. No in te, da so poanalizirali, no še do dan danes ne so ugotovili vseh ključnih sestavin te teraprete in še danes je v nobenem laboratoriji na svete ne so znali poustvariti, ampak ugotovili pa so, kaj ena izmed ključnih sestavin te, teh tal je ogljen. In namreč oni so seveda imeli svoje kurišče in vse, ko je v kurišče ostajalo, vse to so v, vdelali v tla. Poleg komposta, se pravi to, ko so sami, ko jim je organskih stvari ostajalo, so skompostirali in tudi to dali v tla. Pa ogromno so našli notri črepin od žgane gline. In izkaže se, ka očitno vse to skupaj, ampak ključna sestavina pa je oglje. In zdaj, če oglje in zdaj, ko znamo že, seveda te se je oglje začelo posvetiti bistveno bolj intenzivno proučevati. Zdaj, to je en primer oglja, ker je takšno zelo drobno. Včasih so seveda pa sej v Sloveniji tudi ena tradicija oglarjanja, ne, se pravi, oglje nastane, da nekšni organski material ne gori, ampak zogleni, se pravi, kdo začne goreti, tenje mi v kraj zemeš drevo. A te njimi v kraj zemeš kisik in te ono ne zogleni in ne zgori do CO2, ampak to oglje, te oglik ostane vezane in ne odide v obliki CO2 gori in te ostane biomasa zoglenela. In bistvena sestavi, oziroma bistvena oglje samo po sebi nema nekših, bi človek prav, čarobnih kemičnih lastnosti. Ima pa eno edinstveno fizikalno lastnost. In ta je, ker če bi en takši košček oglja pogledali pod mikroskopom, ugotovimo, ker to oglje ima milijone in milijone mikropor. Ne? Zdaj, različno so velike, odvisno od to, pri kakšni temperaturi to zgorevanje poteka, ampak videli bi pri vsakšnem, ker je ogromno teh mikropor. In če bi zeli eno žličko toga oglja je približno in bi te pore razprostrli, ne, bi dobili približno 500 kvadratnih metrov površine v eno žličke. Tako, in vse te mikropore bi si predstavljajo, to, če si predstavljate, te pore so tako male luknjice in v tej luknjice se lekajo različne stvari vežejo. Zdaj, pri Amazoncih je bilo seveda ključno, ko je to zadrževalo vlago in hranila, ki jih je ne, se pravi, to je prišlo v obilno deževje, ko so hranila se ne izpirala, ampak ko so ostala vezana v ton oglji in tam, kjer jih rastline nucajo, ne, ne, seveda, ne, doj v, naprej v, v rekaj ali pa kamakoli se je pač spera.